Pozdravljeni. V tem zadnjem briefingu bomo skušali razumeti vse, kar se je zgodilo na kvalifikacijah samih in te rezultate nekako prekrižati s tistim ritmom, ki smo ga dobili na drugem prostem treningu in tako razumeti razmerje moči za samo nedeljsko dirko za veliko nagrado Rusije. Prvi dejavnik, mimo katerega ne moremo, so te medium pneumatike, katere so uporabili pri Mercedesu na drugem delu kvalifikacij. S tem namreč bojo začeli dirko in zanimivo je to, da pri Ferrariju so tudi imeli na razpolago medium pneumatike, ampak so jih uporabili v Q1, v tistem delu kvalifikacij, kjer to pravzaprav niti ne šteje. Pri Mercedesu so se izbrali, da bojo prvi del opravili na medium, kar pomeni morda malce bolj počasen ritem, a bistveno daljši. Pri Ferrariju niso bili tega mnenja in morda tu so naredili napako. Namreč, skozi cel vikend so pri Ferrariju kazali boljšo formo od Mercedesa, vsaj kar se tiče tiste hitrost na posamični krog. In ni jim bilo potrebno drugega kot samo slediti strategiji Mercedesa, tako bi jim preprečili vsakršno strateško presenečenje. Videli smo na progi, da Ferrari kot bolid SF90 je bil hitrejši v prvem in drugem sektorju v primerjavi z Mercedesom. V tistem tretjem je bil rahlo v prednosti Mercedes. A kaj? Na tretjem sektorju se ne da prehiteti, potrebno je biti boljši v prvem in drugem, ukolikor se želi na progi prehiteti. Torej so bili prisiljeni pri Mercedesu uporabiti kakšen strateški prijem. In prav tu so pri Ferrariju morda malce zaspali. Dovolili so nasprotniku uporabiti tudi strateški prijem. Videli bomo sicer na dirki, kako se bo to izkazalo za uspešno ali ne. Ampak vsaka podana možnost, vsaka priložnost, ki se jo da nasprotniku, se lahko obrne proti nam. Red Bull je praktično to dirko že žrtvoval na začetku s tisto menjavo motorja z notranjim izgorevanjem in posledično 5. mestom kazni. Ta nesreča Albona ni zaštet toliko v slabo, kajti prej ali slej se je Aleksandru Albonu moralo kaj takega zgoditi. Bil je posajen v vlogo, v kateri ni bil pripravljen in to je bilo pričakovano. Bolj je tu v Rusiji, kjer so že tako ali drugače pri Hondi žrtvovali dirko, kot da se mu to zgodi na Japonskem. In tudi Max Verstappen je res na 9. mestu, je malce bolj v ozadju. Ne toliko, da bi ga to odrezalo iz tistih najboljših mest, ali ga ne štejem za favorite za zmago, ukolikor se ne zgodi kaj nepredvidenega, kak varnostni avto, kak je velika nesreče na začetku. Pustimo se to na mestu. Kar smo videli na kvalifikacijah in drugo mesto, ki smo ga videli pri Lewisu Hamiltonu, je nek odraz, da ni še vse zaključeno. A kar je bolj zanimivo, je razlika, ki jo vidimo na krogu med Sebastianom Vettelom in Charlesom Leclercem. Ta je bil hitrejši od Vettela na mnogih delih do sedaj dirkaškega vikenda in ni bil hitrejši za malenkost. Ne govorimo o 5 stotinkah ali desetinki. Govorimo o 3 desetinkah, 4 desetinkah ali bistveno več. Imata enak bolid, enake pneumatike in ta razlika je že očitna. In prav ta že četrti pole position Charlesa Leclerca za povrstjo je znak, da se mu dviga samozavest in tudi njegove zahteve v ekipi bojo zmeraj višje. Zna se zgoditi, da bo prišlo do nekega internega boja med obema voznikoma, kar konec koncu za ekipo samo je daleč od idealnega, a to bomo vse videli. Med tistimi, ki so bili tudi dobri na kvalifikaciji, ne moremo mimo obeh voznikov McLarena in obeh voznikov tovarniške ekipe Renault. Pri tovarniške ekipi Renault bom kot ponavadi skeptičen, kaj ti dirkajo v nedeljo in marsikaj se še zmeraj lahko zgodi, kot smo videli v prejšnji in tudi drugih dirkah pred tem. In tudi Grosjean je bil v Q3, seveda tudi on ni totalen, bom rekel, novinec, zna, je dober, kadar ima dober dan, seveda. Tega je imel danes na kvalifikacijah, vse smo je poklopilo, žal je tako, da njegovi dobri dnevi so bistveno v manjšini v primerjavi z njegovimi slabšimi dnevi. A vse eno, kvalifikacije so bile dobre. Med tistimi, ki so mene osebno najbolj razočarali, so bili pa pri Alfa Romeo Racing.
konstantno padajo v formi. Tehnično gledano, njihovo 15. in 16. mesto niti ni tako presenečenje. Iz dirke v dirke zgleda, da stojijo na mestu, medtem ko drugi, če ne drugega, počasi napredujejo in zato ta mesta, ti zaostanki pri Alfa Romeo Racing, konstantno se povečujejo. Mislim, da morajo narediti kaj bistveno drugačnega na bolidu, nekako pognati razvoj, če so ga zaustavili in se koncentrirali na tistega, ki bo nastopil v naslednji sezoni. Drugače, do konca leta lahko padejo še bistveno nižje. Bomo videli za primerjavo, smo videli, da pri Racing Pointu so pokazali bistven napredek s to novo obliko nosa in drugimi malenkostmi, ki so jih popravili. A točke se delijo v nedeljo, o tem ni dvoma. Poglejmo, kaj pravi ritem. Tu je treba poudariti dve zadevi. Razlika. Mercedes še zmeraj vodi, a ima samo 3 desetinke prednosti pred Ferrarijem. Bistveno manj kot v Singapurju. A v Singapurju smo videli, da z enakim izborom pneumatik se je Mercedes sam sebe spravil v neugoden položaj s tem, ker je preveč ustrajal na progi. Seveda, tisti ritem je bil usoden in pri Ferrariju so z lahkoto zmagali. Seveda, sedaj imajo drugačen izbor pneumatik in ta prednost 3 desetink, čeprav manjša od tiste pol sekunde, ki smo jo videli v Singapurju, zna biti pomembna. Stvari niso tako jasne, kot kažejo kvalifikacijo same. In tudi, če vam manjka na tabeli Red Bull, je to namenoma, kajti imeli so prekratke ta območja za izmero kakega konkretnega ritma, da bi bili relevantni namreč. Imeli so zmeraj kake napake, kake proge, ki so strčali z tistega poprečja, tako da njihovega ritma uradno se ni dalo izračunati. A tudi njihov ritem ni bil, ne vem kako, bom rekel, presenetljiv iz tistega, kar se je dalo videti. In kljub temu, če šlemo dodamo še tista kazenska mesta, ki jih nekako izločujejo iz teh bojev, je nekako razumljivo, da se jih lahko izpusti. Kar je zanimivo, je približno podoben ritem v tistih, ki so za temi najboljšimi, kar je seveda že nekako običajno in kar obeta zelo, zelo dober boj za tista mesta v točkah takoj za prvimi petimi. Vsekakor imamo spet nekako napoved izjemno dobre in napete dirke, kjer ni vse določeno, kdo bo zmagovalec in kdo bo na zmagovalnem odru in tudi tisti do 10. mesta se lahko zelo premešajo. Sam bom začel s prenosom komentarja, kot ponavadi na kanalu Facebook Bajor's Way, 15 minut pred 13. uro, seveda sedaj se začne ob 13. uri dirka, uro prej kot kvalifikacije. Vabljeni k poslušanju, vabljeni gledanju, vabljeni komentiranju kot zmeraj. Drugače pa takoj po dirki bo sledil komentar vseh tistih najbolj zanimivih dogodkov po končani dirki. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.